Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Ja, zdaj, to je nekaj zadnje druženje z novinarji, uradno. Najbolj bo še kakšen poklical, koliko imate to nevarno. Ampak nač hudja. Kar se tiče poteka priprav, do zdaj, jaz sem lahko zadovoljen, tudi pač malo bomo utežen delovnik sicer s tem potovanjem in mogoče zdobimo kakšen dan treninga na račun tega, da potujemo, ampak če hočemo imeti dobre tekme oziroma tekme pripravljene, pač se moramo tudi tega posluževati. Ampak če pa ekipe same, fante delajo po načrtu prizadevan, danes zjutraj smo delali na daljši trening, dolgo tempo, tako da s te strani nima nobenih pripomb, kar se tiče teh treh tekov, ko so bile odigrane, jaz mislim, da tekov pod Kazahstanom je bila že zelo visoka nivoja, tudi zadnja tekma na Madžarskem, 5 zadetkov v mreži Madžarske, tako da je tudi nek pokazatelj, da je prava smer tudi v tem segmentu, čaka na še tekmo z Italijo in potem pač te zaključne priprave. Sam se tako zbudim, tako da za enkrat razen teh mini poškodb, kar smo imeli, to še za enkrat usklajujemo z zdravniško službo in potem pač bo pa treba oblikovati ekipo za napot v Rusijo. To se bomo pa odločili pa po tekmi. Zadnje odločitve bojo pa da po tekmi z Italijansko. Tako da to je to z moje strani. Mogoče še Jan? Jaz bi vse bo pozdravil, da povedati nijem nič kaj novega, tako da če ima druga vprašanja, da vprašal, pa da mi govorim. No, tako je. Jan je zdaj pač že dolg časa že skupi, kaj čutiš, da je kakšna odrujenost, te pač dolge priprave so že tempirani, ko redu treninge, da se je popuščal. Ne, priprave so kar dolge, ampak mislim, da ni tretirano težko, imamo dovolj prostega časa. Mislim, da nas je največ uničila ta pot na Madžarsko, ampak včera je skoraj cela ekipa imela prost dan, tako da mislim, da smo se bolj sučili. Vprašanje za Vektorja, zanima me, ta ekipa, ki bo odšla v Rusijo, torej po Italiji, a bo to že ekipa tudi za svetovno prvenstvo, ali to je potem z morebitnimi spremembami še po Rusiji, ker je samo še en dan vmes časa do fonda? Ja, zdaj se tudi tega bomo probali narediti ekipo, tako da tista ekipa, ki bo potvala v Rusijo, da bi bila tudi ta ekipa, ki bo vstopila na svetovno prvenstvo. Je pa to pač naš šport je tak, da se hitro kaj zgodi, jaz upam, da se ne bo. Če pa bo potrebno, bomo pa pač od tistem času reagirali, tako ko se more, ampak do takrat pa plan je tak. Mogoče bo še koga recimo priključil, ali je to recimo Marcel, Žiga Pavlin? Zdaj Žiga Pavlin, on ima kar še dolgo pot, tako da tle bomo videli še, kako se bo odločila, ampak vse verjetnosti bi se prepoznal priključil, kar se tiče pa Marcela, je pa odvisen od fantov, ki so zdaj tukaj, če bo kakšna poškodba, to je eventualno, pač Marcel tudi pride v poštev, če pa poškodbe ni, pa tudi verjetno ne. Vse druga pa ni. Ona dosta zaledina, da še takako? Ja, mislim, to je to, ki jih imamo v kajistvu. Še nekaj vprašanje. Lahko čist samo za prvenstvo, kakšni so cilji, kakšne so želje, čisto uradno, kako ste si zastavili vse? Ja, to še enkrat ponovim, jaz mislim, da primarni cilj je zadržati status elitne divizije. To nam je uspelo zdaj na zadnjih treh prvenstvih, ko smo sodelovali, jaz mislim, da bi to mogli biti primarni cilj.
Je podhode tam s jednim tekom in veliko stvari se tokom prvenstva tudi lahko spremenja. Mi moramo se osredotočiti na to prvo tekmo Švico, ker tega nasprotnika v bistvu bomo najmanj poznali, ostale bomo videli v samom prvenstvu, jih lažje analizirati. Na Švico se moramo pa kar dobro pripraviti in probati že v prvi tekmi. Ne bom rekel presenetati, ampak doseži tist zmago za to, da bi ga lažje nadaljevali prvenstvo. Se pravi, je pa tako, da je to vsak tekmo po sebi in če se bo dobro pripravili, če bodo glave to prave, če ne bomo imeli nobenih poškodb, kar jaz upam, da ne bo, jaz mislim, da smo lahko konkurenčni in vsaki tekmi. Če mogoče zdajle v Italiji pripravljali tekem, Italijani tudi v elitni diviziji letos. Kaj pričakuješ, ne vem, tudi so dober test, da le tudi oni, ne vem, so v tem obdobju najbrž veliki trenirali? Ja, oni so verjetno v neki podobni fazi priprav, kot smo mi. Malo smo spremljali tudi te tekme, ki se igrajo zdaj zadnje dve z Avstrijci. Tako da veliki igralci tudi rotirajo, tam se tudi še borba za mesta in sigurno se bo tekma trda, pač na nivoju elitne divizije. Italijani bo igral doma, sigurno bo se bo hvala predstavil tudi dobri luči, ni pa tako, kot imamo svoj plan, vsaka tekma, ko se gre na zmago in jaz upam, da se bo po naših željah stalo.